Lepo pozdravljeni v Lojzetovi šoli za orglice. Rad bi vam povedal, da je stvar zelo preprosta. Leta 1953 je umrl Stalin, leta 1955 sem pa jaz dobil prve orglice. Takrat sem bil zadolžen za eno kozo in od strica sem dobil orglice, kozo sem privezal za grm in se začel učiti. Našel sem prvo, našel sem drugo. Če sem se jaz naučil igrati ob kozi, se da mogoče poskusite naučiti orglice tudi brez koze. Zadeve so zelo preproste. Note poznate, to so četrtinke, tukajle je ta pika pomeni, da četrtinko potegnemo za eno osminko, tole je polovinka, drugih skrivnosti glede not ni. Številka 5 pomeni peto luknjo, 6 šesto luknjo. Tam, kjer ni črtice, pihamo v luknjo, tam, kjer je črtica, vlečemo ven. In to je pravzaprav vsa tehnika in zdaj bomo šli zelo počasi z odo radosti. Kar je enostavno. Zdaj pa še malo naprej, da vas spodbudim k hitrejšemu dogajanju.